Dober dan. Danes bomo govorili o glavni veji tradicionalne kitajske medicine, to je akupunkturi. Zaradi vidnih uspehov jo je celo Svetovna zdravstvena organizacija priznala in je tako že od konca 60-ih let tudi uradna metoda zahodne medicine. Pri nas pa ne, je še zmeraj kot del komplementarnega zdravljenja. In zato je z nami strokovnjak na tem področju, diplomiran psiholog, tudi magister kitajske tradicionalne medicine, gospod Janez Osojnik. Dober dan. Dober dan. Malce smo tako preuredili studio, dodali malo rožico, to, da imava tak malo boljšo energijo. Tudi, ne? To vse povezano ne? Tudi pri Kitajcih. Seveda, vse je na energiji. Ne? No, sicer za začetek, ali mislite, ne, da se bo pri nas premaknilo tudi tako daleč, da pa ne bo le alternativna metoda? Ali smo na dobri poti ali ne razmišljajo o tem? Jaz mislim, da smo na dobri poti že zadnjih 20 do 30 let. Aha, torej se ni premaknilo. Kaj pa mislite, bomo kdaj tako daleč, da bo to kar vsak dan je del v bistvu zdravljenja? Jaz mislim, da to bo, mislim, da tudi že je, a ne? Da pa so poti do tega mogoče malo bolj zahtevne. Lahko pridemo tudi na zdravljenje z akupunkturo preko napotnice, lahko tudi direktno preko akupunkturistov. Tako da mislim, da stanje je zaenkrat zadovoljivo, ni pa še povsem urejeno, no, tako formalno in formalizirano. No, vaš kolega, tudi zdravnik Igor Razinger, je v enem izmed intervjujev dejal, da zahodna medicina zdravi simptom, vzhodna pa išče vzrok. Ja, tako na prvi pogled je to res. Ne? Jaz mislim, da sicer tudi v zahodni medicini se išče vzrok obolenja. Vendar je ta vzrok mogoče vedno se ga išče na snovnem nivoju. A ne? V materialnem, v tistih materialnih biokemičnih spremembah, ki se dogajajo in ki jih primankuje, ki jih je preveč, ki so pod vplivom nekih patogenih vzrokov. Medtem ko pa kitajska tradicionalna medicina upošteva širšo človekovo stanje. Širšo človekovo stanje, oziroma ne samo širšo stanje, ampak širši pogled. A ne, človeka jemlje kot celota in celoto kot del celote. A ne, to je del narave. In človek in narava sta povezana v celoto. In tako kot je recimo spremembe v zunanjosti, so vplivajo na spremembe človeka in te spremembe v človeku, a ne, se potem odražajo tudi v njegovi notranjosti. Človek kot celota je sicer ravnotežno bitje. Mora biti v ravnotežje, ki je v odnosu do okolja stabilna in celovita celota. Kar pomeni, a ne, da je avtonomen, po eni strani avtonomen, po drugi strani pa se mora odzivati na zunanje okolje. Zunanje okolje pa ni samo naravno okolje, recimo vremenske spremembe, letne spremembe, ampak so tudi spremembe v socialnih odnosih, v psiholoških odnosih, v odnosih do svojih staršev, do svojih otrok, do svojih partnerjev, do svojih sodelavcev, do svojih sosedov in tako naprej. Ne? In te seveda povzročajo različne čustvene spremembe, povezanje tudi z svojimi predniki, s svojim, to je, ima neko svoje nasledstvo, a ne? Opredeljuje pa tudi njega tudi celota in sicer njegova združevalnost. To je, kako je on integriran, kako je vse ustvarja kot celota, kot celec in kakšna je ta odnos. Se pravi, pri iskanju bolezenskih dejavnikov moramo mi odkriti, kje so ti vzroki, tako bodi si, da prihajajo iz zunanjosti, bodi si, da prihajajo iz notranjosti, bodi si, da so povezani in zunanji, ki so vdrli v organizem in se naselili v organizem in potem delujejo v notranjosti, bodi si, da so osnovni v notranjosti, recimo čustveni vzroki, odzivi na stres. Ste rekli, ja. Ampak neke dedni nastavki, neke težave v povezovanju z ostalimi ali, in tako naprej. Ja, ampak neko starost, spol in vse skupaj, ampak ko govorite ne, zdaj v vzrokih, govorim zdaj le na splošno, ne za tiste, ne, ki mogoče vedo še veliko več in se poglabljajo vase,
ne vedo, o čem je govora. Ne? Vidijo seveda posledico, ne vem, glavobol čez ali pa ne vem, da jih boli trebuh, ne razmišljajo pa o vzroku, mogoče zato, ker ne znajo. A ne? Vi, ki se s tem ukvarjate, ja, ampak kako pa naj potem posameznik pride do tega, da bi znal vedeti, kje pa je vzrok, da mene glava boli, razen če pač ni dehidrirana in premalo pije. Ja. No, kako najprej, priti do tega? Najprej bi mogoče razložil, ne? Ko sem govoril prej o celcu, ja. O človeku kot o celoti, kot o celoti med človekom in naravo. A ne? Govorimo o akupunkturi, ki je drugače v slovenščini imenovano tudi iglo obadanje. Uh-huh. To je direktni in neposredni prevod samega izraza, akupunktura. Je značilno zato, da človeka obravnava kot celoto in sicer v posebni terminologiji, izrazju, ki ga uporablja kitajska tradicionalna medicina. A ne? In to izrazje je tisto, ki opredeljuje, v kakšnem stanju je človek. A ne? In zaradi tega uporabljamo dosti različne izraze za to in način, kako je. A ne? Govorimo o zunanjih bolezenskih dejavnikih. Uh-huh. V zahodni medicini govorimo o zunanjih bolezenskih dejavnikih in mislimo na temu viruse, bakterije uh-huh. in druge vrste zajedavcev. V kitajski medicini pa govorimo o tako imenovanih klimatskih dejavnikih, vremenskih dejavnikih, ki vdirajo v telo. Se pravi bi rekel, virusi, bakterije, drugi zajavci, ki vdirajo v telo v določenih vremenskih pogojih. Ja, zima, ne? Verjetno. Zima, pomlad. Poletje, pomlad ali pa nenadna vročina ali pa nenadna sredi pomladi ali pa sredi poletja ali pa sredi zime ali pa sredi jeseni ja, ja. Ali pa nenaden mraz sredi poletja. Spremeni celotno bioklimo, biološko klimo, virusno, bakterijsko in omogoči vdor posameznih dejavnikov. Mi vključujemo v to. Kako ugotovimo, za kater dejavnik gre? Ja. Vidimo, na kakšen način se organizem odziva. Recimo, če gre 6 dejavnikov je v kitajski medicini, ki jih govorimo tako imenovani boleznotvornih dejavnikov in sicer za to. Veter, mraz, vročina, suša, vlaga in tako imenovan ogen oziroma posebna vročina. Ne? Ne bom se spuščal v razlago tega, ampak drugi so malo bolj razumljivi. Se pravi, neki pogoji, ki so zunanji, recimo, če je veter in mraz, mi dobimo določen odziv, potem mi rečemo, aha, v zunanji dejavnik veter in mraz je udaril na površino. Oziroma, če imamo notranji veter in mraz, a ne, se bo organizem spet odzval z notranjim veter in mrazom in bo določena bolezen, ki je bila prisotna, ki je ni bilo, a ne, če je obrambni sistem šibek, bomo rekli, aha, bolezenski dejavnik vetra in mraza je udaril v organizem. In temu mi rečemo potem vzrok. Uh-huh. Kaj moramo narediti? Mi rečemo, a ne, če rečemo veter in mraz udor na površini, kot recimo pri kakšnih prehladih, ampak ne samo pri hladih, tudi recimo pri kakšnih revmatskih bolenjih, določenih oblikah glavobola in tako naprej, a ne, določenih avtoimunih obolenjih in tako naprej. A ne? In ko mi ugotovimo to bolezensko, tako imenovano bolezensko sliko, a ne, moramo mi uporabljati metoda oziroma akupunkturne točke, ki to pa, ja. Odpravljajo veter in mraz z površine ali pa umirjajo, umirjajo notranji veter oziroma ogrejajo notranjost telesa. No, akupunkturne točke ne, se torej nahajajo na določenih lokacijah, na poteku meridijanov, nekatere pa se nahajajo tudi zunaj ne, teh klasičnih meridijanov in so običajno potem namenjene točno določenemu zdravljenju. Ja, tako je. Ne? Obstaja, prej sem začel govoriti o pristopu kitajske tradicionalne medicine. A ne? Ena izmed posebnosti anatomije kitajske tradicionalne medicine je tudi tako imenovani kanalni omrežni sistem. Kanalni omrežni sistem je sistem kanalov oziroma poti, po katerih se gibljajo tako energijske spremembe, ki so vezane na posamezni organ oziroma na to vidimo tudi fotografijo, ne? Posamezno organosfero. Ja? Tam smo videli recimo označene točke, ki so bile ene izven kanalov. Vi jih imenujete meridijan, ampak meridijan ni pravilen izraz. A, kako pa?
Meridiana ne, je izraz za pol dnevnika. Ne, torej gre za neko popolnoma pravilno, polkrožno pot, ki poteka od severne do južne pola. To je zemljepisni, astronomski pojem, ne, in kaže, kot da se razdeli telo na posamezne segmente. Ne, zares pa kanali, ne, te poti potujejo po telesu po svojih točno določenih anatomskih delih, delno po površini, to so tista mesta, kjer so tudi akupunkturne točke, večji del pa v globini telesa in povezujejo kot omrežni sistem celotno sistem, celotno organizem, do najmanjšega in posameznega dela, do posamezne celic, se pravi organov, tkiv in celic pa tudi v samo celico, a ne? Tudi znotraj celice, ne samo znotraj celice, ampak tudi v jedra, torej, tudi v direktno do DNK, recimo s pomočjo akupunkturnih iglobovnih točk mi lahko dosežemo, a ne, da se določeni geni izražajo ali pa ne. To je ugotovljeno na podlagi. Zdaj pa nazaj k vašemu vprašanju, ker nisem odgovoril. Ta omrežni sistem, a ne, je tako razvejan, da poznamo glavne kanale, poznamo povezovalne kanale in poznamo posebne kanale in poznamo kanale tretje generacije. Te kanali tretje generacije segajo, kot sem rekel, do vsakega in posameznega dela telesa. A ne? In tudi na teh mestih, ki so izven teh glavnih kanalov, a ne, kot ste vi rekli, točke izven kanalov. Zares niso izven kanalov, ampak so del kanalnega sistema, ki pa je od glavnih kanalov, po katerih so učinki in efekti akupunkturnega draženja oziroma obadanja, manjši. V določenih primerih pa zaradi tega, ker se tam na tistih mestih sreča več medsebojnih povezav, lahko delujejo tudi ne glede na to, ali so na kanalu ali niso. In te tako imenujemo, takrat govorimo o tako imenovanih izvenkanalnih točkah, posebnih točkah. A ne? To je samo ena izmed kategorij. Ja, seveda, to je tako poglobljeno, ne, da so to cele študije, ne, dejansko. Kako na kratko povedati, ne, zdaj gledalcem, da si bodo točno znalo predstaviti, ne, je pa... Je težko, ampak vaše vprašanje je bilo, a ne, kako to, da obstajajo točke na kanalih, tako imenovanih meridijanih, ampak imenujemo jih iglobodni kanali oziroma akupunkturni kanali, a ne, in kako to, da obstajajo izven kanalov. Ni res, da obstajajo izven, a ne, obstajajo samo izven glavnih kanalov. A ne. Dragi gledalci, če imate morda vprašanje, kakršnokoli bolezensko stanje, bi morda našega gosta želeli kaj vprašati, nas lahko seveda pokličete na telefonsko številko 01-237-3366 in v opozorilo ne čakajte do konca oddaje, kajti potem se navadno zmera izteče in kličete ravno na zadnje minute, ko pa potem naš gost ne more več odgovarjati, ker če ne, potem že gre oddaja tako proti koncu, da ne uspemo več spraviti klica v studio. Tako da, torej, telefonska številka je izpisana, pokličite, če imate torej kakršnokoli vprašanje. Zdaj pa, da mogoče še kaj zagledati, zdaj sva tako omenila, ne, neko osnovo, kar ste razložili, kako to poteka. Poznamo več sicer akupunktur kot takih, omenili ste medicinsko, potem poznamo tudi kozmetično, če se malce tukaj postavim za gledalke, ne. Boj, da kožo obnovi in povrne mladostni videz, a mi lahko razložite, kako je to mogoče? Ja, res je, ne. Eden izmed stranskih učinkov akupunkture je, da vedno vplivajo pozitivno na kožo. A, dejte. Ja, zato, ker mi, ko uporabljamo akupunkturo, ubadamo v kožo in koža se odziva, a ne, ker pa gremo za ubadanje v akupunkturne točke, ki imajo zdravotvorno delovanje, ker imajo zdravotvorno delovanje, a ne, neposredno delujejo tudi na kožo. A, res? Samo še moment, bi še malo odgovoril, a ne. Omenili ste kozmetično akupunkturo. Kozmetična akupunktura je zgolj ena izmed specialnosti akupunktur. Akupunktura se uporablja v pediatriji in je rečemo pediatrična akupunktura, ali pa ginekološka, ali pa revmatična, kirurška, anestezijska in tako naprej. Ampak to je vse del pod del akupunkture. Izraz, kot smo pa prej omenili, medicinska akupunktura, a ne, ali pa celostna akupunktura, kot jaz jo imenujem, ali pa integrativna
Akupunktura pa pomeni izraz, ki se veže na to, s katero izmed vrst medicine se povezuje. Recimo, medicinska akupunktura ne uporablja izrazja tradicionalne kitajske medicine, ampak se predvsem uporablja in izrazje zahodne biomedicine. Integrativna medicina uporablja v povezavi z zdravljenjem tudi druge alternativne metode. Medtem ko pa celostna akupunktura se pa ukvarja samo in zgolj z tradicionalno obliko akupunkture, ki je del tradicionalne kitajske medicine, se pravi del tradicionalnega kitajskega medicinskega sistema. Ko ste to omenili, ne, spomnim se, da tudi porodnicam ne, priporočajo akupunkturo, sploh tako predporodom, tudi po porodu. Ne, tako da ja, ja, deluje na vse. Ne samo porodnicam, tudi za nosečnice akupunktura je izjemno uspešna. Tudi, ja. A ne, tudi v času nosečnosti zna odpraviti celo vrsto zelo zapletenih simptomov in znakov na zelo preprost način. Tudi pred porodom se izvaja, zato da porod lažje poteka. Izvaja se tudi v primerih, recimo, ko plod ni pravilno obrnjen. Uporablja se v času med samim porodom, pa tudi za poporodna stanja. Poporodnih stanj je cela vrsta, a ne? In cela vrsta lahko zapletov ali pa bolezenskih stanj, ki akupunktura odlično na njih deluje. Kako pa je potem s kroničnimi boleznimi? Ja, kronični bolezne in poznamo kronične in akutne bolezne. Uh-huh. Akutne bolezni so tiste, ki nastajajo v nekem nenadnem, se nenadoma pojavijo enkrat v kratkem času. Kronične bolezne so pa stanja, a ne, kjer se notranje stanje organizma tako spremeni, da ne more odpraviti nekih boleznotvornih mehanizmov v telesu. Boleznotvoren tlem pomeni patogen. Patogenih mehanizmov, ki ustrajajo. A ne? In mi na podlagi tega, ko ugotovimo, zakaj je določena stanje, vzrok, kaj je vzrok tega, da se organizem ne more sam pozdraviti, a ne? Ker organizem zato, da lahko živi in da ohranja svoje lastno zdravje, potrebuje tako imenovane zdravotvorne dejavnike. In te zdravotvorni dejavniki delujejo in v zdravem stanju in takrat, ko udre nek bolezenski dejavnik od zune ali pa od znotraj. A ne? In v primeru kroničnih bolenj pomeni, da nek zdravotvorno delovanje v organizmu je oslabljeno. A ne? In da je predvsem v ospredju boleznotvorno dejanje. Ja, pa kako lahko delovanje. Z akupunkturo potem to rešimo? Ali je učinkovita tudi pri... Akupunktura je seveda zelo učinkovita, ker mi najprej, ko postavimo določeno diagnozo, recimo glavobol, ki je lahko kroničen, lahko je akuten. Mogoče le migrena, ne? So pač glavobol je lahko samo tu, pa tam se pojavi migrene, pa imajo nekateri hude težave, ne? Ja, no, recimo glavobol. Ja. Ne? Če govorimo o glavobolu, ne? Glavobol je lahko bolezen. A ne? Ena izmed oblik glavobola je migrena. Uh-huh. A ne? Imamo pa še druge bolezni, pri katerih se ravno tako pojavlja glavobol. Ampak takrat jih ne poimenujemo glavobol. Recimo pri bolezni, različnih bolezni oči, ušes, pri prehladu, pri visokem pritisku, a ne? In tako naprej. Uh-huh. A ne? So lahko, se tudi pojavlja glavobol, ampak takrat ga ne diagnosticiramo kot glavobol. Tudi ni vsak glavobol migrena. Ja. In v kitajski medicini recimo mi ločimo med te trenutne glavobole, akutne glavobole, ki lahko nastopajo kronično. Kaj to pomeni? Da v določenih čustvenih stanjih se človek razjezi, je nenadoma pod stresom in tako naprej, ko bo začela glava boleti. Ali pa je imel težek teden, bo imel na koncu tedna glavo. Glavobol. Ne migreno, glavobol. Temu mi rečemo, da je to je tak stanje glavobola, ki mu rečemo prebitek, ki nastaja zaradi viška energije, ki se dvigne, ponovadi je povezan to z delovanjem v kitajski medicini z delovanjem jeter. A jetra so en organ, ki uravnajo pretok energijskih, bioenergijskih procesov v telesu. A ne? In kadar so jetra preveč aktivna, dvignejo energijo navzgor. A ne? Ponovadi temu v zahodni rečini rečemo, da imamo preveč adrenalina, recimo, aha, ja. In dvignejo pritisk navzgor in povzročajo tako imenovane tenzijske glavobole, nenadne. Imamo pa tudi kronične glavobole,
ki se pojavljajo ne glede na stres ob kakšnih določenih vremenskih spremembah, ali, ko smo utrujeni, ali pa nasplošno, da smo sploh utrujeni, smo z glavobolom. Takrat pa govorimo, da je to kronični glavobol kot posledica primankljaja. Prva oblika je bila glavobol kot posledica prebitka, zaradi čustvenih nenadnih stanj, drug pa recimo zaradi preutrujenosti, zaradi se stalno pojavlja, ne glede na kakšne razloge, takšne ali drugačne, skozi je glavobol in celotno stanje je spremenjeno. To razumem. Kako pa lahko potem za akupunkturo odpravimo glavobol? Ali ga lahko odpravimo? Tako pač... Tako, a ne? Zdaj pa pride tukaj. Ko pride, ko smo mi postavili diagnozo, moramo najprej ugotoviti, za kakšno vrsto glavobola gre. Ali gre za prebitka ali primankljaja. Če je prebitek, moramo mi sprostiti prebitek, ga moramo odvesti. A ne? In ga odvedemo, kot sem prej omenil, recimo iz jeter. A ne? Če gre za primankljaj, a ne? Primankljaj je večinoma pri glavobolih povezan z primankljajem tako imenovanega biopotenciala in krvi. To sta spet, to je organ, s katerim je povezana vranica. In večinoma potem mi rečemo, da bomo ukrepili biopotencial vranice in biopotencial krvi. Ampak, še ena stvar je. Prej sva omenila in tudi na sliki je bilo vidno, tako imenovani akupunkturni kanali. Yeah. Glavoboli se pojavljajo lahko na različnih delih glave. A ne? In odvisno od tega, katerih delih se pojavljajo, a ne? Potem mi uporabljamo akupunkturne točke, ki so povezane s kanali, ki potujejo v glavi. Ker namreč vsi yang kanali, yang kanali roke grejo v glavo in yang kanali noge grejo iz glave navzdol. To pomeni, da mi uporabljamo akupunkturne točke na yang kanalih, ki sproščajo ali pa krepijo, ki sproščajo napetost, ki je v glavi, a ne, ki nastane zaradi ognja v jetrih, oziroma dvigovanja biopotenciala tega prebitka v jetrih, oziroma krepimo vranico v primerih, če gre za primankljaj biopotenciala, a ne bioenergijskega potenciala in krvi. Potem pa krepimo. Poleg tega moramo pa uporabljati še točke, ki so povezane. A ne? Uporabljamo pa lokalne točke in distalne točke. To so točke, ki so blizu bolečine, če so točno na določenem mestu, kjer se bolečina pojavlja, ali pa na distalne točke, ki so na začetku rok, recimo, a ne? Oziroma nog. A ne? Iz rok grejo yang kanali gor in iz glave grejo yang kanali nazaj do noge. In tukaj so točke, izberemo na stopalih. Na podplatih, ja? Ne, na podplatih, na nartu, oziroma na, na nogah in tukaj na rokah. A ne? Odvisnosti v tem, s katerim kanalom je glavobol povezan. Ker potem vse skupaj povezano, ja? A ne? Zanimivo. In tukaj, a ne? In ta razlika med zahodno medicino, da mi ugotavljamo, kje je vzrok. A ne? Na ta način pa je ta vzrok mogoče razložen drugače. A ne? Zdaj pa imamo klic, lepo pozdravljeni, ker vprašajte našega gosta. Dobar dan želim. Marija, poslušalka iz Celja. Jaz sem stara 74 let in sem v lanskem letu, v januarju, bila operirana na kolku, so mi stavili protezo. Avgusta sem tudi padla in so mi eno košč mi je počla v koleno, ampak noga je vse v redu, zaradi dolgega tega berzl pa to, me zdaj boli spodnji del hrbtenice, ampak ne v kanalu, ampak malo stran tista kost in samo takrat, ko se jaz sklonim in se vzdignem, pri vzdiganju me zaboli tako močno, da moram zelo, zelo počasi, da se zravnam, polje pa v redu, drugače nimam bolečin in bi rada to odpravila in če bi vas prosila, da bi, ali bi mi ta akupunktura pomagala. Ja, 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 na vsak način vam bi pomagala, ne? Vi ste mi... Bi pomagala. Ja, ja, bi pomagala. Bo zdaj razložil, kako in zakaj. Zakaj. Gospa Marija, ampak vi imate pa zelo mladosten glas, če sem jim pripomnil. Ja, zelo, zelo. Ja. Je rekel, to, pač leta umenila, vam po glasu ne bi dala. No, tako, zdaj pa, če se fokusirate na njem problem. A ne, pri gospe gre za eno težavo, nasvidenje, lahko a ne, dožite, ki je po poškodbi. Po poškodbi, a ne? Se pravi, to je po poškodbi, ki je povezana sicer z nekimi drugimi težavami, zaradi operacije, postoperativnimi
za postoperativnimi stanji, ne, in posledica padca. Se pravi, gre za poškodbo. Ne. In v takih primerih mi govorimo, da je bolezen oziroma bolezenska sprememba na površini. To je v mišiču, v tkivih, v ligamentih, v tem delu, ne, ker je prišlo do poškodbe. In v takih primerih prihaja, mi rečemo tako, zastajanje. A ne? Uh-huh. Ker je bila tukaj poškodba, udarec, a ne? In zaradi tega se, tudi gospa je že starejša, čeprav je vitalna, po glasu vidim, da je, a ne? Pomeni, a ne? Da je tam nastajal zastoj pri tem, kako se stvari pozdravijo same po sebi. A ne? Tukaj je treba zato pomagati, a ne? Da se prvič spodbudi proces celjenja, drugič, da se spodbudi proces, da se sprosti zastoje, ki so se ustvarili, drobne otekline, kapilarne spremembe, stojna kri, zastoji komunikacije, kjer se je ustvarila poškodba. Ne? In pa seveda, zdaj ne vem, ali gospa že hodi, ali si mora pomagati. Očitno hodi, ja, če je rad. In da zaradi tega se seveda tudi je tudi gibalno, je zaradi gibalno, verjetno še nima točno geometrije vzpostavljene tiste. Ne? In zaradi starosti so procesi nekoliko počasnejši in to je primer, v katerem lahko akupunktura ravno dobro pomaga. Aha. Koliko časa pa mislite, da bi potem potrebovala za mislim, da bi en ciklus terapiji to je? Pri akupunkturistu, običajno je to desetkrat. Desetkrat. Deset obiskov, en ciklus bi moral vsem zadostovati. Aha. Zanimivo. Mogoče še kakšne težave, ne vem, lahko pomagate dobro, glede na to, da se spet oddaja bliža k koncu. Verjetno je ni težave, ne? Ja, morate vedeti, da je akupunktura del kitajske tradicionalne medicine, ki je, mi rečemo, popoln medicinski sistem. Uh-huh. Ne? To je pomeni, da akupunkturo lahko uporabljamo za vsako vrstno zdravljenje. Seveda ni v vsakem vrstno 100% uspešna, a ne tako kot tudi v zahodni medicini yeah. poznamo bolezni, ki jim lahko pomagamo, ki jih lahko lajšamo, kjer lahko pomagamo pri izboljšanju kvalitete življenja, kjer lahko pomagamo, da se bolezen izraža v manjšem intenziteti ali pa sploh ne. A ne? In tako je akupunktura, tako vse pa vsod. Drugač pa se zdravijo bolečinske težave, težave povezane z sklepi, hrbtenico, glavobole smo prej omenili, yeah. nespečnost, težave nevrološkega izvora, težave v povezavi z prebavnim traktom, protistresne težave in tako naprej. Glede na to, da se v akupunkturi tudi veliko govori, piše, sva danes prav z gostom želela, ne, da dobite vpogled tudi nekoliko drugače, zaradi tega je bil uvodni del tudi malo bolj opisan, da si bodo gledalci tudi predstavljali, kako vse skupaj to poteka, ne da bomo ne, govorili samo o badanju iglic in na katero tako, to telo. Sva. Ne, upam, da ste dobili celosten vpogled, nekaj sva se torej dotaknila bolezenskih stanj, tega je tako veliko, ne, da pač tudi ne moremo iti v podrobnosti, zato sva želela torej celostno opisati nekoliko drugače, kot pa morda lahko zasledite tudi v ostalih intervjujih. Hvala lepa, da ste bili naš gost in da ste tudi takole odgovorili naši poslušalki. Zmeraj rečem, ne pokličite prej, ker proti koncu oddaje, ne, se že res vse skupaj izteka. Tako, zdaj pa predajam besedo Mateji, ki pa vas bo v drugem delu oddaje tako popeljala mogoče lahko rečem osebno terapijo, kako se lahko poglobite vase in kako lahko občutite tudi tisto notranjo moč. Spoštovani gledalke in gledalci, ne pozabite, da lahko še zmeraj pošljete na telefonsko številko 6116 SMS z napisom gratis in tako še v tem tednu dobite tudi brezplačen posvet. Vidimo se znova jutri, pa lep pozdrav!
Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu, dobrodošli. Moje ime je Mateja, sem intuitivna energijska terapevtka. Tukaj za vas, da vam odgovorim na vaše vprašanja v povezavi s tem, na kakšni življenjski točki se nahajate, morda kaj trenutno vaš proces osebne rasti, duhovne rasti, morda kje je še potrebno notranje ravnovesje, da se lahko vzpostavi tudi ravnovesje življenja zunaj vas, morda kam usmeriti svojo pozornost v tem čudovitem kozmičnem trenutku, v katerem se nahajamo, oziroma obdobju, ki nas podpira dejansko v tem, da vzpostavimo ravnovesje na čisto vseh področjih svojega življenja. Z namenom, da se opolnomočimo, z namenom, da se osvobodimo vsega tistega, kar nas pravzaprav omejuje, oziroma kar nam pristriže krila na nek način. Namreč višji namen, čisto vsakogar izmed nas, zakaj pridemo v to izkušnjo, na planet Zemljo, v to življenje, je, da živimo najboljšo verzijo sebe. Predno jo pa zaživimo, torej predno si dejansko ustvarimo svoja, na nek način, eni rečejo temu nebesa na zemlji, kar pravzaprav pomeni, da dejansko živite svoje sanje, svoje srčne želje, da vsak trenutek si upate čutiti sebe, svojo resnico in temu tudi slediti, ne glede na to, kakšno so morda pričakovanja zunaj vas, morda strani družine, morda strani sistema kot takega, in kljub temu, torej, da sledite sebi. In kaj vse to pravzaprav sploh pomeni, vse to lahko danes tudi vprašate, številka kot vedno je 090-6363. Lepo srčno vabljeni, da se pridružite, torej, v živo, me povprašate tisto, kar vas zanima, morda, če se počutite zaskrbljeni, kaj se zdaj dogaja, kaj se z fizičnim telesom dogaja, namreč telesa naša gredo tudi čez ogromno enih sprememb, čez ogromno nešteto prilagajanj in pravzaprav lovijo v ta ritem, ki se dogaja izven nas. Velikokrat se zgodi, da ta energijski del nas, ki nas pravzaprav definira, če gledamo kot celoto, v dveh tretjinah smo torej energijska bitja. V zadnji tretjini smo fizična, kar pomeni, da vedno se dogaja tudi na teh nevidnih nivojih, katere pa lahko pravzaprav čutimo. Še tole vas samo spomnim do konca oddaje, torej te pol ure, ki je še ostalo do konca, lahko tudi naročite svoje obeske še in sicer, torej kristalčke imate še vedno na voljo po posebni ceni, da si naročite nekaj, neka malenkost jih je še ostala, vam bo režija tudi približana, torej tisti, ki bi pa želeli si torej še naročiti svoj obesek po znižani ceni. Do konca oddaje, kot rečeno, torej imate to možnost. Kristali, zakaj kristali? Kristali so kot orodja luči, torej nek pripomoček, s katerim si tudi lahko pomagate. Seveda, kristalo ne začutijo vsi, ampak tisti, ki jih želite imeti, imate torej danes tudi to možnost. Lep pozdrav želim komu? Dobar dan, Mateja, tu pa Danica. Danica, pozdravljena, kako? Oh, kar v redu, no. Lahko bi bilo boljše, ampak je kar v redu. Znaj, ko isega, sama sem bila bolana, sem bila dehidrirana, prejšnji teden sem dobivala dvakrat zaporedoma infuzijo, zdaj pa že boljše, tako da znaj, ko isega sem in se mi malo pomagate pri tem me podpreti, ker spet nekaj sem napisnena, pa ne vem, kako to, pa spet nekaj driskam, pa ne vem, kaj se z mano to dogaja. Se upada z obdobjem zdaj, ko smo. Bom razložila, zakaj se gre. Takole, sam naredite trikrat globoko dih skozi nos, globoki izdih skozi usta, pa se sam prepuste. Torej, samo dopustite, da steče točno tam, kjer je namenjeno, kjer potrebujete.
Prihaja pa z energijo boginja Izis. Sicer ona je ena izmed, bom rekla, biti luči, z njo tudi dela Marija Magdalena. In pravzaprav obe, tako kot da bi sedaj usmerile dlani k vam, vam pomagata uravnovesiti vaš notranji plamen strasti. To imamo vsi, a ne, nahaja se v sakralni čakri, v maternici, tudi črevesje, se pravi celotni ta trebušni predel. Zakaj rabimo, zakaj potrebujemo plamen strasti? Predvsem zato, da telo funkcionira, a ne, in vsi energijski sistemi, ki nas tudi določajo. Strast pomeni tudi lahkotnost kreiranja, a ne, se pravi, da vse tisto, kar izhaja iz srca, želje, duše in tako dalje, da se lažje kreira, manifestira zunaj vas. In zdaj, kar se dogaja, predvsem meseca avgusta. In zadnji dnevi v mesecu juliju je tako, kot da so se odprla zopet ena energijska vrata, ne, na kozmičnem nebu. Med ostalim se vidi sedaj planet Sirius, tudi kot zvezdo, a ne. Vse to je pa, pa recimo levje vrata so se odprla in tako dalje, a ne. Smo v levjem mesecu in energija leva pri nas išče oziroma nam pomaga poiskati svojo notranjo moč in izhajati iz notranje moči, povezane s srcem, a ne. In tole napihnjenost veliko nas čuti tudi podoben simptom, a ne, nas kar napihuje zdaj, zato ker želi se energija izraziti, a ne. Tako lepo pa minilo to obdobje. Mateja, pa lahko mi vprašam. Lahko, seveda. Tako sem raztresena. Bila sem na enem tečaju, pa se ne morem strah, da bom preštudirala. Kar začnem, pa kar odložim. Ja, bom in... Zato, a veste, kadar se dogaja močno sidranje, se pravi, takrat, ko mi, če bi se gledali energijsko, smo kot ta jojo efekt, a ne, nas rastemo, pa pridemo nazaj v telo, pa spet zrastemo, a ne, in vmes, se pravi, ko mi nekaj starega damo in nekaj novega prihaja, je lahko zelo konfuzno obdobje, v tem smislu, da se ne spomnemo, kaj smo hoteli povedati, zbranost, kar poide, to je tudi samo obdobje. A ne? Lahko, da bo tale mesec mičkom bolj podarjen, nekje do sredine septembra, ampak boste nadoknadila potem. Ni nič narobe z vami, nič ni tako narobe, samo pač iščete ravnovesje. A ne? Kukor greste gor, se tudi globje prizemljujete in to bo res minilo, bote videla. Uživajte v počivanju in pa dejte res, kar se pa tekočine tiče. Nujno je več tekočine vnašati, da je v tem obdobju v telo, zato ker to spodbuja tudi sidranje in čiščenje iz nas. Ne? Tako da ne na to pozabiti, no? Ker to je podpora tudi fizičnemu telesu. Ne bom pozabila. Tako, a ste v redu? V redu sem, Mateja, hvala, pa veste kaj, včeraj sem na YouTube poslušala eno vašo vdajo in sem bila tudi jaz noter in sem se kar zgrozila, tako govorim, kot da sem res tak nebogljenček, sem poslušala. Niste. Ja. Ne, a veste kaj, to je pa povezano tudi samo podobo. Čist nič niste noben nebogljenček, ampak ste čudovite taka, kot ste in lepo vas je poslušati. Zelo nežna, senzualna, čuteča in bodite ponosna sama na se. Takole zmedeno, pa kdaj tudi jaz sem slišala, tudi meni se dogaja, da mi misli uhajajo, pa vem, kaj želim povedati, pa ne najdem izraza, a ne, ampak to mine. To je pač obdobje tako. Ja, Mateja, vi ste tako zlata, tako vas bom rada, tako ste dobri, ne samo za mene, hvala. Tudi drugi. Hvala, tudi jaz vas bom rada. Ostanite. Srečno vam želim, pa uživajte v tem mesecu. Srečno. Ja, srečno, Mateja, enako vam želim jaz. Srečno, ja. Nasvidenje. Takole, tisti, ki boste naročili tudi, a ne, torej, kristalčke boste tudi brezplačno vezani k meni v studio in prijeli torej brezplačno terapijo oziroma v pogled
blagoslov tisto, kar boste želeli oziroma kar boste potrebovali na dušnem nivoju. Zdaj, tile simptomi, kar se tiče napihovanja, zmedenosti, v tem smislu, da veste, kaj povedati, pa kar pozabite izraz, torej besede letijo van iz možganov, pa si rečete, joj, pa pred pol minute sem pa še toliko vedela, kaj sem hotela povedati, zdaj se pa nikakor ne moram spomniti. Nič ni narobe. To je klasični simptom tega, ko enimo reče tudi simptom vnebovzetja. Se pravi, to pomeni, ko mi višamo vibracijo, torej na energijskih nivojih, ko se dogajajo te spremembe, potrebujemo tudi toliko globje korenine. In tipični znak, če v drugem primeru, na primer, ne veste, a zdaj res se kaj z mano na energijskih nivojih dogaja, če pozabljate informacije, to tudi, če ste zlata ribica v tem obdobju, je to že znak, da se vam dogajajo te spremembe in to je dober znak in to sigurno tudi mine. Zelo dobrodošlo je in veliko pomaga, da delate takrat toliko bolj na prizemljevanju. Se pravi, si predstavljate, kako tečejo korenine v središče matere zemlje ali si vsaj prikličete občutek težkih nog, se pravi, kot da so gležnji, kolena, noge težki, kot da bi bili zacementirani v zemljo. To je že znak, da sebe kličete dol energijsko. Tisti, ki radi vizualizirate, ki radi meditirate, lahko si prikličete oziroma si predstavljate, vizualizirate svojo čakro zemeljsko zvezdo, to je 10 cm pod stopali, kako lepo sije kot najlepša zvezda na nebu in ta je odgovorna za to, da se vaši višji aspekti lepo pripeljajo dol na fizični nivo, torej da imate korenine, stik z zemljo. Potem prizemljuje tudi, naprimer, ples, še posebej gibanje z boki, z medenico, recimo dame, tiste, ki rade plešete, mogoče trebušne plese, to so zelo, zelo dobri gibi, kot prvo pridete v stik s svojim telesom, hkrati pa se močno prizemljujete, ste zopet prisotni tukaj in zdaj. Če pa nič od tega nimate časa, tisto, kar vas postavi v občutek radosti, naprimer že poslušanje glasbe ali da preberete kakšno knjigo, ali pa počitek, to je tudi nekaj, kar vas pomaga prizemljiti. In ja, v teh obdobjih bo zdaj potrebno malce bolj se prizemljevati in predvsem skrbeti za hidriranje telesa. Zakaj? Naše fizično telo je večinoma sestavljeno iz vode. Torej, večinski del je voda, je tekočina. Voda kot taka simbolizira, predstavlja naše čustveno telo, čutenje. In voda kot taka je tudi najmočnejši prenosnik, prevodnik informacij. Je tako, kot da skenira, rentgensko skenira stanje v svoji okolici in prenaša to informacijo povsod tam, kjer teče. Po domače povedano, v trenutku, ko se mi povežemo z izvorom, torej da steče skozi kronsko čakro žarek svetlobe skozi nas, steče preko vode. In to je tisto, kar mi čutimo kot kar občutimo tudi kot mogoče občutek, se pravi, včasih pride mravlinčenje po telesu, včasih čutimo, kot da malce valovimo, to je se znak, da smo pretočni, da se neka frekvenca steka skozi nas. Hkrati pa, ko rečem, da smo pretočni, da smo tekoči, pomeni tudi, da smo v toku z spremembami, z življenjem. Se pravi, da smo vsak trenutek se prepustimo vodstvu in življenju, da nas pelje točno tam, kjer smo namenjeni. Ne tam, kjer reče moj ego, moj razum, kam moram iti, kam je pametno, da grem, ampak tam, kjer je duša namenjena. In včasih je to popolnoma drugi cilj, kot pa pravi moj ego, naprimer, ali moj razum, moj logični um. In tisti, ki imate izzive tudi, ravno s tem, da se prepuščate, torej, da želite cel čas analizirati, kam moram iti, zakaj grem tja, kaj mi ta pot prinese, torej, kaj jaz pridobim kot nekaj pozitivnega, torej, kaj bom jaz dobila od tega, če se odločim za to pot, dajte si vsaj vizualizirati, kako ste pretočni, kako tečete. Se pravi, da je vaše telo pravzaprav kot nek potok, kot reka, neke svetlobe, in to, s tem si že pomagate na vibracijskem nivoju, da si odstranjujete ovire, ki vam jih postavlja ego oziroma vaš um.
Ker kaj se bo dogajalo ravno v mesecu avgustu? Avgust kot tak, a ne? Avgustu vladuje lev. Lev kot energija je blazno ponosna energija, torej nam pomaga zgraditi našo hrbtenico. Se pravi, da sprejmemo sebe v celoti, da se postavimo na enakovredno mesto nekomu, ki nam predstavlja morda avtoriteto ali kot učitelja. Namreč še posebej Slovenci imamo blazno močan zapis v sebi manj vrednostnega kompleksa. Se pravi, vedno se počutimo manj vredne od nekoga, ki ga vidimo, naprimer, kot nekoga, ki je uspel v življenju. A ne? Zelo imamo težavo, da se postavljamo ob bok drugim. Torej, da smo enakovredni. In tisti, ki se do sedaj niste prebujali, v tem smislu, da niste se soočali s svojo notranjo temo, tisti, ki niste izkoristili tega obdobja, vam bo zdaj le malce težje, zato ker energije se stopnjujejo. In tudi obdobje, v katerem smo, če zdaj gledamo kozmično obdobje 5 let, je namenjeno temu, da gremo ven iz omejujočih vzorcev razmišljanja, omejujočih struktur, odnosov, vsega tistega, kjer mi ne cvetimo. Pa se kasneje vrnem. Lep pozdrav želim komu? Marija, po telefonu. Pozdravljena, povejte. Želela bi blagoslov. Dobro. Boste kar zaprla oči. Pa vas prosim, da naredite 3-krat globok vdih skozi nos, globok izdih skozi usta. Takole nad vami, če si lahko predstavljate, je kot kupola luči. Se pravi, iz izvora teče navzdol svetlobni žarek, zlato-vijolične barve. In vas v obliki tako kupole obdaja celotno vaše fizično telo in ostala energijska svetlobna telesa. Hkrati steče skozi kronsko čakro, v notranjost telesa, skozi vse celice, organe in potem skozi stopala navzdol v srce Matere Zemlje. Zdaj za vami je 2-letno kar precej težko obdobje v tem smislu ravno osvobajanja, ne, soočanja s seboj, povezano z veliko odločitvami, a ne, se pravi, kako zdaj naprej. Kot da vas je življenje, a ne, na vsake toliko občutek, kot da ste se malce zaletela nekam v steno. To je tisti trenutek, ko pride trenutek spoznanja, a ne, ko spoznamo v življenju, pišu, ka tole pa mi res ne služi več, a ne. Če bom takole nadaljevala, ta način, ta vzorec me ne podpira. In zdaj le v avgustu imate to podobno, kot da imate sedaj pregled nazaj nad 2 leti, kaj se je dogajalo. A ne? To je lahko po občutkih, kot da se včasih malce strah dvigne ali pa notranji nemir. A ne, v smislu tega se mi bo zopet kaj ponovilo, kakšen odnos, kakšna izkušnja, energija kot taka, počutje. In sporočilo tega je, da ni to namenjeno, da se ponavlja, ampak samo, kot da še ta zadnje korenine ven pulite, če me razumete. Zato, ker dejansko od jeseni naprej je tako, kot da se vam ta cikel energijsko zaključuje. In imate možnost in blagoslov, da
Od tu dalje, a ne, bo vaša rast, vaša pot življenja lažja, harmonična. Se pravi, tudi ko bodo prihajali izzivi ali pa spremembe, tisto, kar boste ugotavljali, aha, to tudi več ne služi, grem nekam drugam, bo lažje, ne bo več tako, kot je bilo do zdaj. Ko je bilo pa res, včasih bilo potrebno kar malce zadihati vmes, a ne? Ja. Zdaj še zmeri. Ja, se pravim, zdaj se še tiste ta zadnje korenine pulijo, a ne? Zaključuje se počasi ta cikel. Tako da imejte samo v ozadju misli, da se približujete vrhuncu, a ne? In vas čaka tudi tisto, ko rečemo, a ne? Obdobje miru, ker dejansko, kar vas je podpeljala zdaj, a ne, od 2014 naprej, je, da ste iskala, kaj za vas pomeni notranji mir, kaj pomeni svoboda. In svoboda v resnici pomeni, da smo mi pomireni v življenju. Ne glede na to, kaj se dogaja, da smo stabilni in da imamo to zavedanje, da je vse skupaj povezano z neko spremembo, osvobajanjem, a ne? Kako se zdaj le počute? Ste v redu? V redu. Pravljenci me grejo. Super. Zaplomi hrbtišajo. Takole, zdaj večinoma teče skozi hrbtenično tekočino. Tam imate energijski zapis vaše duše, torej načrta za to življenje. In vsakokrat, ko grete skozi spremembe, se tudi tisti zapis balansira energijsko, a ne? In to je, odraz tega je lahko recimo občutljiva hrbtenica, včasih malce poka, ali pa križ zna zelo boleta, ne, neko obdobje, tako da če boste imela slučajno te simptome zele v tem mesecu, je to samo reakcija. Ni nujno, da bo, ampak če bo, da se ne ustrašite, a ne. In tudi, če boste vi imeli občutek, da vas malce napihuje v trebušnem predelu, je tudi zato, ker se vedno, ko se izloča iz nas vse izkušnje, povezane s tem, da smo predali notranjo moč nekam izven sebe, a ne, želi to ven na ta način. Toliko, da boste vedela, kaj se dogaja. Vam pa priporočam, da še posebej, ko bodo mrki jeseni, a ne, čim več si vizualizirate to kot spiralo, zlato-vijolično okoli sebe, boste videla, kako vas bo podprla. V tem smislu, da se boste prej pomirila, da boste tudi videla, prepoznala, kam vas vodi pot naprej, ne? Torej, kaj je namen tega, kar trenutno, recimo, s čimer se pač soočate. In istočasno vam bo pomagal hitreje stopiti naprej, skozi spremembe. Takole, zdaj so pa na dimašnico. Hvala vam za vaš klic. Želim vam uspešno pot za naprej. Vse bo še v redu, pogumna ste in bodte hvaležna, da ste delala v teh dveh letih, ker sicer bi bilo precej težje. Tako da, lep dan vam želim še naprej in bodite blagoslovljena. Lahko še vprašam. Lahko ne hitro. Dosti napredovala. Seveda ste. Sem na duhovni rasti. Seveda ste in še boste. Vse zato sem pa rekla, bodte hvaležna sebi, da ste delala v teh dveh letih, čeprav ni bilo enostavno, ker sicer bi bilo pa zdajle, ne bom rekla problem, ampak bi bilo precej težje. A ne? In lepo vam gre. Super vam gre. Hvala lepa, hvala. Tudi vam. Srečno hvala. In lep dan še naprej. Nasvidenje. Takole. Torej, za tisti, ki želite biti tudi prevezani brezplačno k meni, a ne, v studio, torej, tisti, ki boste naročili svoj kristalček, svoj obesek, boste torej brezplačno vezani k meni. Je pa ostalo le še nekaj minut do konca, tako da tisti, ki želite izkoristiti to priložnost, imate številko tudi na zaslonu. Torej številka je 0158896636, kjer lahko naročite. Zakaj kristali? Kristali so kot orodja, ki nam pomagajo graditi torej frekvenco. Ne? Pomagajo nam tudi, da se lažje osvobajamo tistih zapisov, vzorcev, ki jih imamo, ki smo jih tudi podedovali, a ne? Torej, da gre samo to zdravljenje in osvobajanje na bolj harmoničen in lažji način. In prej sem začela razlagati, recimo avgust, a ne, nas bo vodil do notranjega ravnovesja. Avgust simbolizira osmica, a ne? In tudi v ponedeljek je bil portal 8.8.
8.8. predstavlja kot vrata, kozmična vrata, ko se odprejo univerzalnega kozmičnega obilja. In kaj pravzaprav je obilje za vsakega posameznika? Kot prvo, obilje je notranji mir. Obilje je brezpogojna ljubezen. Obilje je, da živimo izpolnjujoče odnose, torej odnose, ki nas gradijo. Odnose, v katerih cvetimo. Seveda ne pomeni, da potem ti odnosi nimajo nobenih več prepirov oziroma, ko izravnavamo mnenja in tako dalje, seveda bodo še prisotna, ampak način, kako se s tem soočamo, način, kako tudi najdemo potem kompromis in tako dalje, je drugačen kot pa v karmičnih odnosih. In avgust, predvsem za tiste, ki ste do sedaj trdo delali na sebi, če pogledate za 2 leti nazaj, torej tisti, ki se niste upirali sprememba, ki ste se nekako usedli dol, se pogledali v gledalo in si rekli, v redu, to in to ne deluje, to in to ne funkcionira, tukaj pa tukaj nisem srečna, tukaj pa tukaj sem sama kaj zabluzila, zafrknila, to je potrebno popraviti, spremeniti. Torej za te ljudi bo sedaj lažje obdobje. Za tiste, ki se pa upirate, zna biti pa še težje. Da pa bo pot lažja, tisti, ki bi želeli torej se še morda terapijo ali v pogled, pogovor z našimi svetovalci, imate možnost, torej tisti, ki še niste izkoristili do sedaj v preteklem tednu torej te možnosti, imate torej, če pošljete na številko 6116 SMS sporočilo z ključno besedo gratis, torej boste brezplačno vezani k našim oziroma k enemu izmed naših svetovalcev oziroma terapevtov. Se pravi, prejmete brezplačni pogovor. To akcijo imamo za vas oziroma ponudbo imamo v mesecu avgustu. Tako da tisti, ki še niste, ker je bilo veliko zanimanja, torej želeli ste si, smo torej to akcijo podaljšali do konca avgusta. Torej tisti, ki v avgustu še niste izkoristili te možnosti, lahko to izkoristite tudi danes. Torej, kot rečeno, na številko 6116 zapišete v SMS poročilo ključno besedo gratis, pošljete na 6116 in prejmete, oziroma vas bodo potem naši operaterji vezali k enemu izmed naših svetovalcev oziroma terapevtov za torej, brezplačni pogovor. Tako da imate zares tudi to možnost in priložnost za terapijo, za upogled, za svetovanje. Če ste zares zmedeni, tisti, ki ne veste, kako naprej, kam se še usmeriti, torej lahko to izkoristite. Zakaj pomoč? Ni namen, da če svoje spremembe hodimo sami. Modro je, da se odpremo pomoči, namreč ko sodelujemo, ko skupaj sokreiramo in spremembe in zdravljenja, potem smo tudi močnejši. Do sedaj sicer smo bili zares vajeni vse sami delati, sami se soočati, sabo spoznavati in tako dalje, ampak ta pot je lahko potem daljša. Seveda to ne pomeni, da postane neka pomoč vaša bergla. Se pravi, da stalno iščete zunaj sebe odgovore. Pomoč je namenjena temu, da se opolnomočite. Torej, da tam, kjer zares nikakor ne pridete do uvida, do odgovora, da vam pomaga nek medij oziroma nekdo, ki ni čustveno upleten v vašo dano situacijo. In takrat je pa potem ta pot lažja. Torej, naši terapevti vam bodo z veliko mero ljubezni in veseljem odgovarjali na vaše vprašanja, pomagali vsak svojim, seveda, dušnim darom in s tistim urodjem, ki jih poznajo in znajo, tako da dobrodošli, da to možnost torej izkoristite. Mateja sem bila danes z vami, hvala za vašo pozornost, hvala vsem, ki ste poklicali, tisti, ki spremljate in gledate in poslušate, želim vam čudovit dan še naprej. Izkoristite tale mesec avgust, tudi naslednje mesece seveda, ampak dajte se odpirati energijam, ker vas bodo same vodile tam, kjer rabite biti. Lep dan, še naprej se vidimo prihodnjič. Mateja sem bila danes z vami.